Dobrodošli v Q&A with Andrej, serija, v kateri postavljamo vprašanja, ki so morda neudobna, težka za odgovoriti ali pa celo skrivnost. Kot vedno, imamo tukaj gumb, katerega lahko gost uporabi enkrat med vprašanji, da se mu izogne. Danes je z nami Arjana Sara Di Palma. Rada borda, smuča, hodna potovanja, je na morju, surfa, se potaplja, skače z letalom, riše čevle. Konc, ko dela to vse? Gospodična Arjana, bomo začeli čist preprosto. Opiši se z eno besedo. Da bi se mogla z eno besedo opisati, bi rekla zase, da sem neomajna. Neomajna? Kaj pa to pomeni? To pomeni, da sem močna, pogumna, da mi nič ne ustavi, nima nekih omejitev. To je pa unikaten odgovor. Bravo. Zdaj, jaz sem gledal šov Sanski moški, ne sprašujte zakaj, pa če res ne me sprašujte zakaj. In sem opazil, da proti koncu vdaje, ko si ti mečkem bolj začela zmagovati, se je velik punc obrnilo proti tebi. S katerimi si pa zdaj v najslabših odnosih? Ne bi rekla, da imam slabe odnose s katerokoli od njih. Z nekaterimi imam odnos, z nekaterimi nimam odnosa. S tistimi, ki imam odnos, so to osebe, ki prej prisluhnejo, kot pa obsojajo, ki me sprejmejo zato, ker sem in imajo tudi neko inteligenco in se lahko od njih tudi nekaj naučim. Z ostalimi pa pač je, kar je. Odnos imam še vedno z Majo in z Mijo in pa z Anjo in to. Maja, ko še kašica, ne? Ja. Ta je bila meni ful všeč. Ja. Drugač moram ti priznat, meni tudi nis bila všeč na konč šova, veš. Te, ki si takrat eni ženski ukradla neko priložnost in sem sam gledal, šov je bil zate kar velika promocija, ne? Logično. In nekateri zdaj pravijo, da za te sledilce, ko si jih pridobila, nisi hvaležna. Kaj pa ti praviš na to? Jaz sem za čisto vsakega sledilca ful hvaležna. Vsak like, vsak share, vsak komentar mi daje motivacijo, da še naprej ustvarjam vsebino, zato ker dejansko brez mojih sledilcev to ne bi imelo smisla. Tako da sem res ful hvaležna za vse. Tukaj te pa moram mečkem udariti nazaj. Kolikor si ti lahko hvaležna, da si dobila te sledilce iz šova, mislim, da vsem je mečkan drugač, če ne bi imela take dodatne promocije. Pa ti misliš, da bi lahko vsem zgradila tak, rečeva, following brez te oddaje? Brez te oddaje bi lahko zgradila tak following, ampak ne na tako hiter način, kot pač sem z oddajo. Sem te zdaj malo, a? Zajamo. Opazili smo, da na TikToku se deluješ z različnimi influenceri in nas zanima, ali si s kom kadarkoli kaj imela. Na to vprašanje pa ne bom odgovorila. Daj mi povej, kdo je bila pa tvoja največja konkurenca med šovom? Kjere si se najbolj bala? Mislim, da je bila to kar Kristina Miller. Ravno njo smo zasledili na TikTok live-u, da te je javno obtoževala, da si si ti pisala z Blažom med tem, ko sta bila ona dva skupaj. To predvidevam, da takoj po šovu, ne? Ja. No, po šovu je Kristina nekaj časa bila z Blažem, mislim, da je to trajalo ene dva tedna. Da ni preveč. Ko sta one dva šla narazen, sem jaz stopila v kontakt z Blažem, ampak zato, ker sem jaz hotela njega vprašati, kako je njemu bilo med šovom, itak smo dali to izkušnjo skupaj skozi, tako da sem ga hotela vprašati, kako mu je bilo enostavno. In od takrat naprej imava z Blažem prijateljske odnose. Tudi Kristini sem takrat povedala, da sem stopila v kontakt s Blažem in da bom verjetno tudi v kontaktu z njim za kakšen pogovor, kavico itd. Tako da ne vem točno, zakaj je ona obtožila, da sem to počela za njenim hrbtom. Jaz sem bila vedno odprta s temi stvarmi. Jaz tukaj vidim dve možnosti. Prva, da je bila mečka ljubosumna. Dejansko, kar sta si pisala, ne? Druga, na TikTok live-ih se nekako rada šir drama. Ne, mislim, da tukaj zna biti mečkan okolj tudi to, da ona hoče mečkan na sledilcih pridobiti oziroma pozornosti, s tem, da javno blati Arjano. Imam kakšen point? Zna biti. To je drugače prviš, da mi da snema skupaj, pa da jaz ne maram. A ona to ve. Ja, ve, ja. Kaj nisem poslušala? Ma, noč. Na oddaji v 17. epizodi in 23. minuti smo opazili, da ti je Blaž ponudil možnost, da eno noč preživiš z njim brez kamer. Kaj se je zgodilo tisto noč? Je prišlo do kakšnega... Do... Ni prišlo. Sva se pa ful pogovarjala, sva se stisnila, bilo je tudi malo strastno, ni pa prišlo do... Tako. Prejšnji teden smo opazili, da si bila na izletu na Malti s tvojim fantom. Imaš tukaj kaj zapovedati? Ta moj fant je moj bratranec
In z njim sva šla pač na takšen krajši oddih, tako da je ful lepo me tudi odnose s svojimi bližjimi družino in jaz sem ful uživala. O, to si pa lepo povedala. Gospodična Rjana, prišli smo na zadnje vprašanje. Dej nam ti povej, ali si trenutno v zvezi oziroma ali imaš kakšno simpatijo? Je ena oseba, trenutno v mojem življenju, s katero si želim zgraditi nek globji odnos, ampak se mi zdi tudi fair do te osebe, da je ne izpostavljam zdaj tle, ko bova redi, bova to že delila z vsemi. Ej, hvala ti, ker si prišla. Z veseljem. Dej, se nam lahko poveš, da ti všeč. A, ne snema, ne? Ne. Hvala vam, da ste si pogledali drugo epizodo Q&A with Andrej. Hvala tudi gosti, Arjani. Ti pa ne pozabiti lajkati ta video, se naročiti na kanal za še več takih vsebin in v komentarje napisati, koga bi se želeli videti naslednjič. Aj, čau!